času tekam, ne bom s kamero skakal okrog. Takole nekako izgleda v Oberstdorfu. Ciao! Me and Daya decided to start doing a vlog. Aha, okay. Yeah, so now I have to tell something. S Daya smo se odločila, da bova mi dobro pokazala, kako zgledi tak kamin tole v polovodno. Tako da jaz snimam, ona montira, hvala Daya. In tole je tisto mesto, ki pride zima, preživi en tekmovalc največ časa. Zdaj se pa ravno pripeljamo v Oberstdorf, v Nemčijo, na prve priprave na ledeni smučini pred sezono. Pa zdaj je tist čas, ki je treba sprobati zimsko opremo, pogledati, če imaš te prave smuče, če imaš te pravi dres. Pa bla bla bla. Še bohane in drugi stvari. Tako da jaz še pomičam. Evo, gremo pogledati, kako gleda naša garderoba. Taka garderoba je skoraj čist na vsaki tekmi. Tale je že kar, bom rekel, malo velika, da na samih skakalnicah tih luksuza nimamo. Tako da, kad se začnemo vsi tukaj lepo tlek srečati, je to kar gužva. Ampak se da. Gremo pogledati našega servicmena, koliko je priden. Kaj res priden? Dela se, dela. Drugač je pa sonček. Jutro ne bi bil pa dež. Evo, zaključil trening. Zdaj vam grem pa pokazati, na čem smo skakali. Kako sploh zgleda ledena smučina. Pri nas je zdaj to tako ostal na konc, da dejansko tistih ta pravih naravnih sneženih smučin skoraj ni več. Že na vseh skakalnicah samo še tele ledene. In tukaj je tako dobro, ker lahko to zelo blizu prideš, evo. Takole so grabenčki narejeni, v bistvu je tako kot eno umetno drsališče. Pa tudi robovi lepo zmazni. Poglej, dol pa zgleda takole. Takole nekako zgleda to. A gremo še na vrste kalence pogledati. Eno tako, pot do vrha, tako kot jo ima tekmoval skozi. Če narediš velik skokov, že kar malo noge peče. Evo, gor je bil tako prijazno, da me počakal. O! Džobar. Ja. In takole zgleda na vrh na leta. Bin je rekel, da gre skočiti brez dil. Tole je dala, da vidimo, koga bomo videli. Tole trenutno je Američan Kevin Bichner. To je to. Zdaj pa, ker bom jaz se trudil čez celo zimo takole malo več snemati, mi prosim, dejte v komentar napisati, kaj bi radi videli. Se bom pa potrudil narediti najbolj za vas. Evo, ura je malce 7 zjutri. Glede na to, da smo že bili zime, je že kar malo temno, pa moj glas je tudi malo bil hripel. Ampak jaz vsako jutro, nima veze, koliko je mrzk, kje smo, pridem takole ven, se malo razgibam, pa da se lahko nov dan treninga, ali pa navaden, začne. Pa lunca še odzadi. Tamle pa sončen zahod.